gledate informativno oddajo 7, ki jo vodi Anja Šircelj. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli v informativni oddaji. Nocoj tudi o slovesnostih ob občinskem prazniku občine Zagorje ob Savi. Anini nedelji, zaključku pokalnega tekmovanja Gasilske zveze Zagorje ob Savi, tudi danes pa vam bomo postregli z idejo za izlet. Najprej pa v Mladinski center Zagorje. Mlada zagorska noč, ki se je odvijala 27. julija, se je spet dokazala. Mladi, ki jim je blizu rock'n'roll, so se lahko v dvorani Mladinskega centra Zagorje ob Savi zabavali ob ritmih treh skupin iz treh različnih držav. Prostor v Mladinskem centru ponuja vse tisto, kar je pomembno pri klubski sceni in neodvisni glasbeni produkciji. Kaj točno se je dogajalo in kaj bo še zanimivega, smo spregovorili z direktorjem Mladinskega centra Zagorje ob Savi, Markom Pavlovičem. Letošnja Zagorska noč je mednarodno obarvana. Prihajajo trije bendi iz treh različnih držav. Ja, res je. Prva skupina je slovenska. Paraziti igrajo punk rock ska. Ta druga skupina je iz Sarajeva, iz Bosne, Helem Neyse. To je takšna hip-hop rap skupina. In ta tretja so iz Splita, iz Hrvaške, Justin Johnson, ki pa igrajo ska. Se pravi, vračamo se v 80-ta leta in pa seveda v 90-ta s hip-hopom. Absolutno. Ampak to je nekaj, ki je brezčasno, ta glasba, se mi zdi. Gle pa za vse tri skupine so izjemno kvalitetni, bi rekel. No? Kaj pa sledi še v naslednjih dneh v organizaciji Mladinskega centra? Ja, več stvari. Od tega, da imamo cele počitnice ob ponedeljkih, čvekave kave do poldan, kamor se mladi lahko in tudi mladi po srcu pridejo k nam na kavo in na pogovor. Naslednji teden, v torek in sredo, imamo nekaj prav posebenega, escape room. Sicer pa en kup dogodkov še sledi čez poletje in predlagam vsem gledalcem in gledalkam, da si ogledajo našo spletno stran ali pa nasledijo na socialnih omrežjih. V sredo 31. julija je župan občine Zagorje ob Savi Matjaž Švagan zbral predstavnike medijev pred lovskim domom na Klančišah. Vsako leto pred slovesnostmi ob občinskem prazniku občine Zagorje ob Savi zagorski župan Matjaž Švagan povabi novinarje na novinarsko konferenco. Na njej se sprehodi skozi pretekle dogodke in dosežke ter odgovarja na novinarska vprašanja, ne nazadnje pa povabi tudi na vse avgustovske dogodke, ki jih občina v sodelovanju z različnimi občinskimi društvi pripravlja še vse do septembra. Tudi letos so poskrbeli za pester program in se trudili zadostiti različnim okusom. Je pa to tudi priložnost za predstavitev svežih načrtov, pogledov in mnenj. Med drugim je župan govoril tudi o predlogu zakona o Zasavju, ki ga je predstavil v državnem svetu. Ja, že v prejšnjem mandatu sem se trudil, da bi v okviru Zasavja uskladili in šli v državni svet oziroma v parlament na vlado o zakonu o Zasavju, ki je sigurno po podatkih, če govorimo samo o BDP, 50% slovenskega poprečja pod, da je ta regija podhranjena, da je tudi odnos iz preteklosti bil aroganten v smislu, saj vam dajemo denar za termoelektrarno, za zapiranje rudnikov, pozabila se pa na razvoj celotne zasavske regije, tako da sem na zadnji seji predlagal, da je septembra obravnavamo zakon o Zasavju, v razvoju Zasavja, ki ni odkrivanje tople vode v smislu pisanja zakona, ampak naj bi bil primerljiv s pomorskim zakonom, ki ga zelo dobro poznam, ki ga spremljam tudi v državnem svetu, izredno pohvalno in uspešno izvajajo ta zakon in sedaj bom vse sile usmeril
in vsi smo se dogovorili, da vsi, ne govorim o ednini v množini, ne govorim o posameznikih, da takšen zakon tudi skozi parlament spravimo leto 2020. To ni privilegij, to je tisto, kar nam pripada in moram reči, da bomo se sile usmeril v to, da tudi Zasavje poraste, se razvija ne samo ena lokalna skupnost, ampak kot regija v celoti. Takole pred občinskim praznikom in po mandatih, ki jih imate za seboj, kako opažate, kako se razvijajo Zagorjani, kako se razvija Zagorje v slovenskem prostoru? Jaz moram reči, da kamarkoli pridem posod pravijo, res ste dobri Zagorjani, pozitivna energija, enkratni ljudje, kdorkoli je bil pred 15 leti, prije danes prav popolnoma spremenjena podoba. Moj odgovor je zelo kratek, to ni moja zasluga, to je zasluga celotne Zagorske doline. Jaz sem samo srečen, da mi je to bilo v življenju dano, je dano, da sem lahko župan Zagorske doline, da imam takšne ljudi in je res užitek voditi občino in seveda moje želje tudi, da večinoma občank in občanov reče, da je ponosna na župana Švagana, predvsem pa na prvem mestu, da so ponosni, da živijo v občini Zagorje ob Savi, tako da se trudim v okviru možnosti, seveda pa ne spadam med tiste župane, ki bi sam sebe ščitil s tem, da bi kritiziral, ne vem, posameznega ministra, vlado zaradi poprečnine, ne prihodkov v občinski proračun. To ni bilo moje navadno, tudi ne bo, pa se prilagajam trenutni situaciji in sem se hvalil 6 mandatov in tudi 7. Se bom hvalil in to je pomembno v naši občini, da tako tudi počnemo. Naslednji večer, 1. Avgusta, je v Kulturnem centru Delavski dom Zagorje potekala slavnostna seja ob občinskem prazniku, ki so se jo odeležili številni visoki gostje iz celotne regije, z državnega nivoja in pobratenih občin. Na začetku je slavnostni govor imel župan Matjaž Švagan. V uradnem delu so podelili 4 zlata priznanja, 2 srebrna, poleg tega pa še županova priznanja. Srebrno priznanje sta prejeli Petra Nikolič Hudomal in Cvetka Drnovšek. Prijemniki zlatih priznanj so letos Šklap, Strelsko društvo Kisovec, Nada Brezovar in Dušan Kastelic. Županova priznanja pa so letos prejeli prostovoljno gasilsko društvo Loke, ki letos praznuje 90 let svojega delovanja, zasedba Orlek, ki se veseli 30 let svojega delovanja in izjemna učiteljica iz Podkuma Nina Jelen. V kulturno-razvedrilnem programu so sodelovali Lado Bizovičar, komorna skupina Flaut glasbene šole Zagorje, Knapovske punce in skupina Orlek. Po prireditvi smo poklepetali s prejemniki zlatih priznanj. Ta zlata plaketa nam ogromno pomeni. To je nekakšno priznanje za naše dolgoletno delo. Se je zdaj že kar 30-40 let intenzivno delamo in proizvedli smo na koncu tudi državne prvake, državne rekorderje. Vsako leto vsaj 6-7 medalj, letos jih je bilo, mislim, da 8, ne znamo več šteti. In to sam zlate medalje, srebrne, bronaste, potem kakšno četrto mesto za malo zgrešimo. Torej, super rezultati. 25 let praznuje letos Šklap in zlata plaketa, kaj pomeni študentske organizacije? To nam zelo veliko pomeni, to je neka potrditev, da so tudi v 25 letih vsi naši člani, aktivisti in odbori, ki so bili v 25 letih, delali dobro za študente in za dijake. Vsako leto dobimo več kot 100 novih članov ponavadi, tam oko 25 letih pa se jih nabralo tam okrog 4000. Po čem je Šklap najbolj znan? Seveda po v prejšnjih projektih, ki so jih izvajali naši aktivisti in seveda trenutno po Kres Kisovcu, ki mislim, da je kar odmeven v naši občini. Ko ste začeli projekt z rodoslovnim drevesom, ste menili, da boste nekoč stali na odru občinske proslave? Ne, ni bil to moj namen. Prvotno, prav gotovo, da ne. In koliko ur je za vami?
koliko truda, koliko zagona je bilo potrebno, da je zdaj projekt tako odmeven tudi zunaj moja Zagorja. Ja, približno povprečno 6 ur na dan, bilo je na odru rečeno 6 let, vendar je 9 let, a ne? In če preračunamo, pomnožimo, pa bomo dobili številko. Je morda še kakšen projekt, kakšna tematika, ki jo boste v bodoče pokrivali? Je skrita želja, osnutek zapisan, vendar ne vem, če bo zaživel. Kam bi rangirali Zlato plaketo občine med svojimi kar eminentnimi nagradami? Kaj pa vem, to je pa zdaj težko rangirati. Vsekakor tisto, kar prihaja iz nega lokalnega okolja, ima čisto neko posebno vrednost. Ne? Vsekakor precej visok. Jaz nikoli ne delam tega zaradi nagrad. Pač nagrade so nekakšen stranski učinek tega. Pravzaprav moram celo tako reči, da zmer dekrat, ko delam, mi je zmer tu eno veselje, rad delam. Potem je pa treba tisto delo, kar narediš, je treba potem promovirati, je treba po festivalih hoditi, pa pošeti. Tist mi pa ni tako všeč, kot da tist del s temi nagradami, v bistvu se ga izognem, če se le da. No? V nedeljo 28. julija so se verniki množično zbrali na Sveti planini, saj so obhajali god Svete Ane. Na Anino nedeljo sta bili v cerkvi 2 maši. Drugo je daroval ljubljanski nadškof in metropolit monsignor Stanislav Zore. Iz Zagorja so prišli romari, vendar je njihovo povorko pokvarilo slabo vreme. Več o sami Anini nedelji nam je povedal zagorski župnik. Na Sveti planini se vedno zberejo ljudje blizu, od blizu in od daleč. Na Anino nedeljo se je tukaj stranski oltar posvečen Sveti Ani in pa tudi drugi svetemu Joahimu. Sveta Ana in Sveti Joahim sta starša device Marije in stara starša Jezusova. Tako da ljudje se romajo od blizu in od daleč, posebej s hvaležnostjo za svoje starše, stare starše, pa hkrati tudi s prošnjo, da bi zmogli biti tudi sami dobri starši, kaj je en velik izziv danes, ne? Biti starš kakšnemu pubertetnemu otroku recimo in mu dati ne samo življenja v fizičnem smislu, ampak mu daje tudi neprave vrednote, tudi daje tu vzgojo, ne? In na Anino nedeljo se želimo prav tega tudi spomniti, zato prositi se, zato tudi zahvaljevati, kadar in ko to uspeva. Sprejem romarjev bo potekal, poleg tega pa tudi mašo daroval ljubljanski nadškof. Res je, na Sveti planini pravzaprav je dogajanje že kar nekaj dni, tako smo na sam god Svete Ane in Svetega Joahima, ki je bil v petek, že tukaj darovali 2 romarski sveti maši. Prva je bila ob 11. dopoldne s precejšno udeležbo Božjega ljudstva od blizu in od daleč, druga zvečer ob 19. No, danes na Anino nedeljo pa je že bila tukaj ena sveta maša ob 9. Res, da danes nekoliko vreme marsikoga ustavlja, ampak za tiste, ki čutijo, kako je potrebno v ta namen moliti, jih nič ne ustavi. Tako bo ob 10:30 sprejem romarjev, ki tukaj prihajajo sem. Iz Zagorja je že skupina romarjev odšla ob 6:30 zjutraj. Potem pa bo ob 11. slovesna sveta maša, kot rečeno, bo to daroval ljubljanski nadškof in metropolit monsignor Stanislav Zore. In tudi pri tej sveti birmi bo, pri tej sveti maši bo birma 6 planinskih otrok. V torek, 30. julija, je v Pusteli rov nasproti trgovskega centra Špar v Zagorju ponovno oživel. Za nekaj dni v njem gostuje razstava rudarskih svetilk in čelad iz različnih obdobij, našli pa so se tudi nekateri drugi predmeti, ki so bili v časih rudarjenja pomemben del njihovega dela. Odprtje razstave je potekalo na odprtem amfiteatru, prisotni pa so lahko vstopali v jamo v skupinah po 10. Obiskovalce sta nagovorila predsednik Rudarsko-muzejskega in etnološkega društva Srečno Zagorje Anton Koban in župan občine Zagorje ob Savi Matjaž Švagan, ki je društvu namenil besede podpore. Za kratek kulturni program so poskrbele knapovske punce. Danes je za Zagorje oziroma za občane občine Zagorja in tudi za člane društva RMD Srečno Zagorje poseben dan. Danes v Zagorju, v središču, v zagorskem podzemlju, v opuščenem, bivšem opuščenem skladišču goriv in maziv,
odpiramo razstavo rudarskih svetilk in pa opreme, druge rudarske opreme. To razstavo v okviru društva RMD Srečno Zagorje organizira tudi ta izvajalec, to je Boris Jošnik, član našega društva iz Senovega, ki sedaj živi na Kostanjevici na Krki. On je sin rudarja in se s tem zbirateljstvom te rudarske svetilke in opreme sedaj že ukvarja 5-6 let. To je precej zanimiva razstava. Koliko časa pa bo na ogled? Ta razstava odpiramo danes v sklopu teh občinskih prireditev. Bo tudi ta poseben dogodek danes, otvoritev, sicer pa bo razstava odprta vsak dan v tem tednu v večernih urah od 18. do 20. ure in pa tudi v soboto od 16. do 20. ure, kjer tudi pričakujemo največje število ljudi, ker bo tudi največji dogodek v Zagorju. V soboto, 27. julija, se je z gasilskim tekmovanjem v Padežu končalo tudi pokalno tekmovanje Gasilske zveze Zagorje ob Savi. Teden prej so v Čevniščah medalje in pokale podelili najboljšim pionirjem. V seštevku štirih tekmovanj so se najbolje odrezali pionirji PGD Čevnišče. Najboljši med blendinci prihajajo prav tako iz prostovoljnega društva Čevnišče. PGD Šentlampert je slavil s tremi ekipami. Najboljši so bili v konkurenci članic, starejših gasilk in starejših gasilcev. Med člani so slavili gasilci prostovoljnega gasilskega društva Loke pri Zagorju, ki so osvojili tudi prehodni pokal tokratnega tekmovanja v vaji s hidrantom v Padežu. Za vas smo našli še en zanimiv kotiček v Zasavju. Čisto blizu v Retjah nad Trbovljami se skriva mesto polno doživeti. Po Litiji in Hrastniku smo se napotili v Trbovlje. Pot nas je nanesla proti Retju, kjer z druge strani prikimavata trboveljski dimnik in zasavsko-dolenski Triglav Kum. Tu se nahaja konjeniško društvo Trbovlje in v njegovem okrilju društvo ljubiteljev ptic ujed. Za lepo urejeno okolico in bivalni prostor ptic ujed skrbi Marko Kukovič, strastni ljubitelj in skrbnik teh mogočnih pernatih živali. Najprej nam je predstavil uharice, prijazno Beti, snežno Sovo in Vilija, našo domačo uharico. Ja, tole je Betka, to je sibirska uharica, največja uharica. Je, Sibir je drugač. Kaj bi še povedal? Ja. Stara je 3 leta, bo stala. In kako se prehranjuje? Šanci, zajca, kako podgano dobi. Pa je tudi ona med tistimi, ki grejo loviti? Ne, ta je bolj za otroke, to imam bolj za otroke. Drugač pa lovijo tudi te. Pa se tudi oglaša? Ja, tudi se oglaša. Bolj ponoči. Ja, ponoči, ja. Ponoči so bolj aktivne. Sam do spolno, čez 2 leta bo spolno dozorela. Potem pa treba oploditi, recimo, umetno se oplajamo. Za uharicami smo si ogledali še nekaj lepo negovanih orjaških varovancev. Močne noge z ostrimi kremplji in mogočen kljun skrivajo ogromno moč in hitre reflekse. Posedali so na Markovi rokavičeni roki in nas radovedno opazovali ter samozavestno širili krila. Tudi njim je bilo vroče in zato jih je Marko kar hitro pospremil v senco. In kaj nam je še Marko o njih in o sebi povedal? Tole je Ajana, stara 7 let, prihaja iz Aljaske. To je en ameriški simbol, ko imajo Američani v zastavi. Je drugač jezerec, prihranjuje se z ribami, sladkovodnimi, najrajšima po srvi. Poje jih tam okoli 2 do 3 na dan, no, poje. To je dovolj. To je dovolj za enkrat, ja. Pa vidim, da je kar precej težka. Ja, zdajle, sploh pa zdajle je težka okoli, ja, ne vem, na mogu, da se bom kje zlagil.
Tam okoli 10 ima, no, sigurno. No. No, zdaj imate pa tukaj na rokah eno ta pravo lepotičko. To je Ksena, kaj ne? To je Ksena, ja. To je Golden Dig, Zlati orov. Prihaja drugače iz Mongolije. Mongolci lovijo z njim, kot se vidimo na konjih, lovijo volke, lisice. Stara je 5 let. Uspešna lovka, no. Pač, ko preleti nečistino, ti odneš paske, pa gre pa za njo, tako kot v naravi, kot normalno, ko lovijo, recimo. Ja, mastiska, okoli tona mastiska, lahko stisne. Pridna si, pridna si. Kaj pa njen priboljšek? Jej, najraj ima divjačino, zajca, fazana, govedno, take stvari. No, začeli ste se pa s tem ukvarjati leta 14, kaj ne? Ja, 2014 smo dobili tukaj tale prostor, že prej sem se ukvarjal, prej sem imel gor na kopitniku, sem imel že kragule. Pa ste se že v mladosti ukvarjali s ptiči? Ja, že od mečkega. Mene zanima nasplošno, tele ptice ujede. Pa boste kmalu spet priredili kakšno indijansko vas? Pa bom imel, mogoče, no. Mogoče bom imel kaj, kako tematiko za otroke, da jih malo pobarvamo, pa tu imamo, vsak leto organiziramo. Drugače pa si smo skozi tukaj, ne. Ja, in kdo najraje pride? Otroci verjetno? Ja, otroci, tudi starejši, zanima, nekoli še niso delo orla toliko blizu, recimo. Ja, jaz sem zdaj napravil društvo ljubiteljev ptic ujetov za Zasavju. Člani se lahko pač spoznavanje ptice in vsi otroci, recimo, kdorkoli želi pač, ne. V bližini smo videli konje konjeniškega društva Trbovlje. Če boste prišli za vikend, si boste lahko ogledali njihov trening. Za ljubitelje malo večjih hribov, pa tudi kal in mrzlica nista daleč. Ste že slišali za polže dirke? Ne? No, mi smo obiskali 22. Anin sejm v Višnji gori in si dogodek od blizu ogledali. Tudi vi lahko to storite takoj po novicah v reportažni oddaji Povabili so nas. Mi pa se vidimo spet naslednji petek. Lepo bodite in nasvidenje.